Aja, vprost, smo že začeli, meni misli kar kele aprila na poletne bežijo. Ne, danes nismo tukaj zaradi poletov, danes smo tukaj, ker bo poleg svetovnega prvenstva, samo še malo, pa bo tukaj svetovno prvenstvo 2023, bo organizacijski komitej Planica, ki pod okriljem smučarske zveze, se šel tudi dobrodelno. In sicer to, kar vidimo tukaj, to so posebne smuči, zgolj 4 pari takih kompletov obstajajo, ki sem narejen za promocijo svetovnega prvenstva 2023. In organizacijski komitej bo tale točen komplet, ki ga gledamo, podaril v dobrodelno dražbo. Ves denar bo pa šel v Zavodu za šport invalidov Slovenije, ki ga bojo ponucali za to, da bojo lahko naši invalidi obratovali, plesali. In predvsem tukaj je zelo dober podarek, da ogromno kot ta ples, ki ga oni izvajajo, je zelo rehabilitacijske namene. Se pravi za nekoga, ki se komaj giblje, da saj pleše in mu to lahko močno pripomore v življenju, da mu vsaj del gibalnih sposobnosti ostaja. Te smuči so bile tukaj, malo bolj spodaj, če smo bolj natančni, so stale vsa leta, se pravi, stalno so bile pod streho, niti en skakalec ni z njimi skočil, tako da tole so še bolj ohranjene, ki Pahorjeva katrca v tem momentu, zaenkrat so še prazne. Smuče bomo predstavili v medijski center, tako da bojo prihajali najboljši. To pomeni tisti, ki so bili najboljši trije na vseh tekmah svetovnega prvenstva in teko medijske konference bomo prosili tudi, da se na te smuči podpišejo. Se pravi, po koncu svetovnega prvenstva bomo tukaj imeli zbrane podpise vseh najboljših smučarskih skakalcev, vseh najboljših smučarskih tekačev in nordijskih kombinatorcev, se pravi celotno smetano nordicov. In to bo naredilo ta komplet takega, ki ga na svetu sploh še ni.